you. My friend, if I say that I could be your one and only, promise that you'll never leave me lonely, I just wanna be the one you need. Oh baby, I just wanna be the one to serve you. Sometimes I feel as if I don't deserve you. I cherish every moment that we share. Prav lep dober večer želim vsem gledalkam in gledalcem male klinike cinizma. Potem, ko ste se naveličali starih voditeljic in voditeljev, seveda pridemo na vrsto že spet najboljši. No, s šalo na stran, da ne boste rekli, kako smo egoistični in narcisoidni. In vendar vseeno malce sprememb v prednovoletnem času. V nocojšnji mali kliniki cinizma veliko zanimivih prispevkov, predtem pa seveda neobhodne reklame. Ko slike ni več, je ton še vedno z vami. Studio D, Novo mesto, 103 FM stereo. No, v zadnjem času je prišlo do nenadnih otoplitev. Sami ste verjetno to ugotovili tudi na svoji lastni koži, namreč ni več zmrzovalo. No, do posebne otoplitve oziroma do posebnega vala vročine pa je prišlo prav gotovo v Beli krajini. Boste rekli, no, kaj hudiče pa je zdaj to. O tem, kako je bilo v Beli krajini in kaj se je pravzaprav tam dogajalo, prispevek Francija Keka. V okolici Metlike je prišlo do zanimivega naravnega pojava. Na domačem vrtu gospoda Vlašiča, ki je sicer vnet gobar, je v noči iz četrtka na petek zraslo veliko število gob dežnikaric velikank. Strokovnjaki so si enotni, da je do te anomalije prišlo zaradi nenormalno visokih temperatur v zadnjih nekaj dnevih. Pri Vlašičevih bodo, kot zatrjujejo, vse dežnikarice pojedli med prazniki. Na vprašanje, kako to, da so gobe velikanke zrasle ravno na njegovem vrtu, pa gospod Vlašič odgovarja, da je on le navaden občan, skromen uradnik, lojalen državljan in reden davkoplačevalec. Drugih izjav za medije ne daje. Vso stvar sta v svoje roke vzela inšpektorja dr. Rus in Luigi. Ja, sam imam sicer gobe neznansko rad na vse razno razne načine, tako z jajci, kakor tudi v omaki ali kako drugače na žaru, z gorgonzolo, z serom, skratka na vse možne načine. Samo teh gob pa prav gotovo ne bi jedel, morda pa bi jih vi poizkusili, torej odpravite se v Belo krajino. Verjamem pa, da se bo prenekateri novomeščan ali novomeščanka nocoj odpravil v športno dvorano Marof. No, kaj se tam dogaja, malo kasneje. Zdaj pa par besed o pali godbi. Pardon, pali godba, če smo natančnejši. To je pali godba, torej, ki žanje uspehe ne samo v Novem mestu v Sloveniji, pač pa tudi onstran slovenskih meja, natančneje na Hrvaškem. Pa poglejmo, kako je bilo oni dan na Hrvaškem in kako so nastopali pardon, pali godbaši.
Ja, lahko bi rekli, če nastopa Pali godba, je zabava dobra, no ali nekaj takega v tem smislu. Torej, vabljeni nocoj na Pali godbo, pa ne samo na Pali godbo, v športno dvorano Marof ob 20. uri, torej čez dobro uro in pol, na veliko novoletno zabavo in kjer bodo poleg njih nastopili na poslovilnem koncertu. To morate vedeti, da torej Pali godba nocoj nastopa zadnjič in imate zadnjič priložnost, če jih do sedaj še niste videli, da jih vidite, slišite ali morda celo otipate v športni dvorani Marof 20. uri. Nastopili pa bodo s presenečenjem s pevko. No, pa to ni še vse, poleg njih nastopa je tudi Mehmet Džidžo Superman oziroma Rok Jožef Otočec Milice. Ja. Wet Bat in pa Dan D. No in ker smo že pri Mehmedu Džidžu Supermanu, Milice. Pa že veš, kjer dan in ne morem, moram. Dan si petek. Ja, pa sem včeraj pozabil. O, pozdravljena, fanta. Županja vaj čaka. Slišna pa je jezna županja. Mislim, če je v redu, če je dobro spala, pa mislim, če je, se veste, malo sva prestrašena, ne? Županje je tako jezna, da vama bo jajca otrgala, pa spreša dalo. Ja, kaj bo se pa pola revčka brez jajca? Ja, takrat je zdaj oktobra, ja, ampak... Veš, kako je to hudo, če ti jih da sprešat? Pa pa še f***na osta mogla. Ja, ampak res, da tako lušna, jaz bi vaj predsmela. Res, da ste policaja, sicer jaz imam rado uniforme, ne? Upam, da ste slišala, kaj vaj čaka. Ampak želim vama pa tega, ne? Ja, tudi da reč. Figurativno je mišljeno, figurativno. Ah, zdaj se pride, ali pa? Mislim, tako ne vam povem. Vse sta ne? Vse je šlo v k***ca, veš? Mislim, tist dnar, ne? Tist budžet, ki smo ga imeli za cerko, pa za porodnišnjico, pa za ne vem kakšne dobrodene namene, ne? Tist je šlo vse v k***. Kaj pa zdaj? Kaj vam povem? Vse sta kaj ne zdaj naredim? Degradirana sta, ne? Degradirana s tem je trenutkom naprej. Zdaj ne? Kaj vam povem? Zdaj ne? Boga, mi sam prostite, ampak zdaj ne vam povem, da bosta bila v najbolj zakotnem delu mesta. Tam bosta une, da ne rečem, koga vse matrala. Jaz pa vas. Kakšne trgovine z medenjaki tam? Adio! Adija! Da vas ne vidim več! Adija! Kako da ljubica? Kaj povje? Ok, pil? Štop sem rekel, kaj brišeš to dolg, no? Ja, moj brisat, na dej pove, koga boste pila. Je gužba cel dan že tlele. Mendega Michaela Jacksona, takoj. Kaj miš, da si na koncert prišel? Dej pove, koga boš pil. Skoj, torej Jacka Danielsa, je tako? Povej. Man, ajdi. Ajdi. Nekaj bom. Evo, povjem. Evo, vode. Pa malo medenjačku bom dala. Koga se pa neš tako drži, kolega? Udej. Ma nekaj, če meren tako že na 3 dni, navaj koga mu je. Mar bi zato, ker sem ga zanič tako nadzjel, kon ga pesa. Koga pa je bilo? Sta imela kašnjega hodiča? Mama, ustrvi. Pa smo spet naredil. Smo spet kaj v špiču, ne? Franci, jaz ne morem več, ne morem več tako šil. Jaz imam 30 let. 30 let imam, pa nimam ženske, ki bi mi uprala, da mi potolažila. Sam sem. Ja, no, Funt čakaj. Sem no, čakaj. Kaj ne naredim? Ja, kaj ne narediš? Ja, kaj čudno. Ja, ki sem mu kaj povedal, kaj čudno. No, pošluš, no. Ne vem, boš pol ti povedal, da kaj ti praviš, ne? Samo jaz moram za prvo povedal, da tu je šef. Kaj si šef, tako. Pošluš. Ali ne čudenga čisto neč? Ali ko gobec odpreš, je glih tako kube jašek od kanalizacije od paru Madona. Smrdiš ko ti ne vem koga že, no? Skratka, smrdiš. Tudi ta prvi se treba malo umet. Ni šuk frizerji, poglej. Šef, šef, poglej, ki se ni poraziral. Ti rekel, da te brez brek uvoj paše tisto. Ja, no, no, kaj mu ne govoriš? Daj. Papa, fitness. Malo se umi, malo žajfa nocej. Tako.
Tretja stvar, ki je. Neko matrajco, neko šlampa. Evo, recimo, obleč se malo tako, kot treba, Madonna. Kašen hodiš, ko na glista v tej uniformi, ne? Ja, res. Neka šefa. Kašen dec je taj pošičevci. Ja, ne, umle, tamle, ki je pripekta. No, evo, tisle, recimo, ne? Recimo. Malo nabaci na joške noter meso v mišice, ne, tu. Ja. Dve punce ima. Ja, dve punce ima. Ja, ena bila na hotuja, če bi se malo drugače obnašal, pa poštimo malo se več prav, ne? Ja. Zrihtat. Ja, zrihtat. Ja, zrihtat, zrihtat. Malo nabaci tu fitness, ne? Telovadic. Nabaci meso malo još. Zrihtat, tako bli... Ja. Tako zrihtal se? Tako, recimo. Motori. Recimo. Recimo, ne? Ja, recimo. Ja. Franci, bom probal, bom probal. Če pomaga? Bom probal, res, bom probal. Kaj, Franci, kaj ne robe? Ja ne vem, nekaj manjka, nekaj manjka. Ej, benzine zmanjkale, kaj? Ne, tep, kje imaš pa barke, spojo? Spojo barke? Veš, kako je? Sem šparil ven, pa ne smo šparil ni, a veš? Tu moja mama en čajt ima barke, en čajt nima barko, ali pa očala. Ti tudi nimaš, ne barko, ne očal. Ja, kaj te bom, kaj mene s tem obremenil? Kaj te bom izgovoril? Ne smej otrok. Maj barke ali pa ne maj barke, kaj, to ne moja stvar. Če nisem rekel, sem tvoj otrok, si moja mama, moja mama, veš? Jaz smo pa barke, ali jih pa nimam, v ptarki jih imam, v četrki jih nimam, v sredi jih imam, v petki jih pa spet nimam. Znači smo v petak barke. Se pa zmotil, ste pa zmotil, Francel. Zmotil si se, zmotil. Nadaljevanka Milice se nadaljuje, torej prihodnjo soboto ali pa če boste gledali ponovitve še enkrat ta del. Odlomek iz filma Milice pa si boste lahko ogledali tudi v silvestrskem programu oziroma v silvestrsko novoletni oddaji na vašem kanalu televizije Novo mesto, ki bo na sporedu, kot verjetno že iz medijev ali pa iz oglaševanja veste, ob 22. uri in 20 minut, torej 31.12. Predlagam vam, da si oddajo ogledate, saj boste v njej videli mnoge slovenske estradnike, glasbene zvezde in ne bo vam žal, kajti popestrili vam bodo prehod starega v novo leto. No, toliko v silvestrski oddaji, zdaj pa nekaj o nagradni igri. Predlagam, da si na začetku ogledamo reklamni film Figure. Modni center Figura iz Novega mesta vam nudi moška, ženska in otroška oblačila domačih in tujih proizvajalcev. V Figuri dobite elegantne črne oblike, dolga krila, svečane bluze, kostime in modne dodatke, primerne tudi za maturantske plese in razne druge svečane prireditve. Med ostalim vam Figura predstavlja tudi oblačila modne hiše Bani iz Nazari, ki je ena vodilnih modnih hiš v Sloveniji. Njihovi modeli so kakovostni, zanimivih barv in dizajnov. Od tujih znamk pa trgovina Figura predstavlja predvsem modele modnih znamk Saint-André in Karizma. Poleg kostimov so posebej zanimivi hlačni kostimi, seveda pa vam nudijo tudi jakne, bunde, puloverje, bluze in dolga krila iz žameta. Nogavice prihajajo iz tovarne nogavic Polzela. V oddelku za šport in prosti čas lahko najdete trenirke znamke Prince, komplete za aerobiko in fitness znamke Max Trend. Mladi pa lahko izbirajo ponudbo modne znamke Killer Loop. V trgovini Figura lahko kvalitetno oblečete tudi vašega otroka. Poleg trgovine v Novem mestu na Novem trgu se Figura nahaja tudi v Brežicah v Intermarketu. No ja, zdaj ste spoznali trgovino Figura na Novem trgu v Novem mestu. Tule poleg mene pa vidite tudi dva od artiklov, ki jih prodaja v trgovini. Gre za športno majico in pa za kapo proizvajalca oziroma znamke Killer Loop. No, v oblačilih Figure sta, kot ste lahko videli, nastopili dve ljubki dekleti. Ena je bila vinska kraljica, druga pa mi Slovenije, Maja Šimec. No in že utripa lučka, to pomeni, da imamo že nekoga na zvezi. Dobar večer. Halo? Ja, dobar večer, kdo je z nami? Drej.
Andrej? Ja. Andrej, odkot pa kličeš? Iz nogometa. Neverjetno. Andrej, poglej, zate imam pripravljeno vprašanje in če boš nanj pravilno odgovoril, si boš lahko prislužil tole kapo in majico, v redu? Prav. Andrej, ja. Kaj ima lastnik trgovine Figura še v Novem mestu v lasti? Torej, ima še 4 lokale, če se jaz ne motim. Ti mi pa naštej vsaj 3 lokale, ki jih torej ima v lasti lastnik trgovine Figura. Novi trg? Ja, to je trg. Aha, BTC? BTC? Ne, ne bo BTC, še eno možnost imaš. Nazari. Kako? Nazari. Oprosti, Andrej, ampak žal ne bodo odgovori pravilni, tako da bova morala dati priložnost še nekomu drugemu, v redu. Prav. Pa drugič, več sreče, pravi Stoja Navar, je tako? Ja, lahko noč. Dobro večer, naslednjemu poslušalku ali poslušalki. Poslušalcu, poslušalki, telefon zvoni. Zdaj moramo... Ja, halo? Halo? Dobro večer. Dobro večer. Pa bo res poslušalka. Morda vi poznate odgovor na zastavljeno vprašanje, torej, katere lokale ima v lasti lastnik trgovine Figura? Vsaj 3 še naštejte, v Novem mestu seveda. Picerijo? Ja, kako se pa imenuje picerija? Tratnik. Res je, to je že eden od lokalov. Kavarna Tratnik. Res je. Pa Figura na Novem trgu, trgovina. Ja, trgovina, kaj je pa poleg trgovine še? Poleg? Ja, nekaj imajo še, če ste lačni ali pa žejni. Lokal. Ja, bi. Bistro. Ajde, bistro, dober. Bife, bistro, kapucinka in pa bife Figura. Torej, gospa, imate kakšne mlajše otroke pri hiši? Ja. Imate, aha, že slišim vriskanje, to se pravi, bo veselje in bo dedek vnes ali božiček, kdorkoli že, še dodatno razveselil vaše otroke, če se ne motim. Ja, hvala. Poglejte, pustili boste svoje podatke v režiji in seveda prijeli v kratkem tole majico in kapo. Hvala. Hvala lepa za sodelovanje in lahko noč. Lahko noč. Torej, tudi nocoj smo podelili nagrade. Gre za tole rdečo majico in pa kapo znamke Killer Loop, no, takole nam je zdaj Igor vse skupaj približal. No in tudi nocojšnja oddaja se je počasi približala k koncu. Preostane mi le še, da vas ponovno povabim nocoj ob 20. uri v športno dvorano Marof na veliki novoletni koncert, kjer bodo nastopili Dan D, potem Pompardon Pali Godba, Vet Bet, Gigio in pa seveda Pompardon Pali Godba s posebno gostjo in še marsikdo se bo našel na odru. No, za tiste, ki imate raje kakšne bolj umerjene zadeve, pa seveda nekaj prav posebnega pri slonu. Vabim vas k slonu, kjer bo nocoj večer džeza. Nastopal pa bo Miha Jazbinšek in njegov trio. To je bilo, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, vse nocoj v oddaji Mala klinika cinizma. Vabim vas, da se nam ponovno pridružite prihodno soboto. Hvala lepa za pozornost in nasvidenje.